noč kaj je rudil, se mi je pokvaril, še sem mogel štopet ta avto, mi je pripeljal tle do dvorane Gustaf, tako da zdaj bo pa Michael pomagal, a ne snotr. A sem Michael, jo? Ja? Ti veš, mašino. Zdaj gremo ga prav, ne? Bolj ga pere, bolj. Bolj. Nima ga not nesta, da bo malo prav pizdo pizdana, dobro? Bolj prav boljše, Znajtega, tretjega, pa me je do konca zaključil, da bo je delalo. Veste kaj?